Navdih za današnji recept sem dobil, ko mi je Miha pokazal fotografije iz dopusta. A res? Ja. A bejš, prav jaz sem bil tvoja inspiracija. Ja. No. A vidite, to je pa tako, ko si žar vplivneš. Kjera slika pa? Na plaži, ko ležiš, v kopalkah, na Kreti. Aha, in to ti je dal prav inspiracijo. Kaj boš pa pripravil? Zapečenega pišeka po grško. Glede na to, da je Matic potoval ogromno po svetu, bom danes pripravil eno jed, ki se fantastično poda k njegovim čili omakam. Ni čisto naš, se pa ful dobro pripravi na žaru. Kaj? Burek na žaru? Kebab izpod peke? Delali bomo piščanči giros. Giros? A ni to tako k kebab? Čak, a to tista fora, ki je nekaj kao druzga, ampak v resnici čist isto. K grška kava pa turška kava. K Coca-Cola light pa Coca-Cola zero. Ali pa kot na božično noč ali pa v nemški komad. Najprej bomo naredili marinado. Vzememo liter jogurta, dodamo rdečo papriko, žličko gorčice, malo čili omake od Matica, timjan, oregano in majaron. Majaron. Najbolj grška začimba na svetu. Ti, a niso imeli Kingstoni un komat o majaronu? Tri žlice, gorčice in majaron. Na to damo piščanca v marinado. Seveda, piščanec je brez kosti in ga mariniramo 24 ur. Čak, kje pa pri nas dobiš piščanca brez kosti? A imajo naši mesarji osteoporozni oddelek? 24 ur! Stari, to bo pa en res dolg YouTube video. Neč, pejte spat, pa se jutr vidimo. Kaj pa midva počela ta cajt? Že vem. Lahko bi prebrala kakšno dobro misel iz moje nove zbirke, Žar upanja. Lej ga ti prifrigara, lisička, a? Ti si žar Nostradamus, ti si vedel in si že včeraj dal tole v hladilnik. Vidoviti Darko, a? Meso vzamemo iz marinade, ga narahlo popivnamo s papirnato brisačko, popopramo in posolimo. Kaj pa, če bi dodal še malo majarona, kot pravi stara ljudska modrost? Majarona in regresa ni nikoli preveč. Meso izmenično nataknemo za slanino. A vidiš, zato je pa to idealen recept, če si imel slab dan v službi. Z giro s pišancem ne boste enkolte najbolj nataknjeni za mizo. In ko imamo to narejeno, damo na bodala peč za enih 15 minut direkt na žerjavico, ki jo je prej seveda pripravil tvoj pomočnik. Kaj? A jaz bi mogel to narediti? Ja. Za vse sem sam. Ne vem, zakaj se tale oddaja imenuje Žar legende, če vse sam en človek dela, a ne?